mislim, da je kar optimistično za naprej. Se pravim, na vseh ostalih tekmah je enako dalo vse od sebe. Pa bomo videli rezultate. Zdaj, glede na to, da je to prva izmed sedmih tekem in ravno v Sloveniji in to v Mariboru, kaj lahko povema, mogoče pred tem nadaljevanjem prvenstva? Ja, vesela sem, da je prišel nazaj svetovni pokal, zdaj naslednja dirka je evropsko prvenstvo na Portugalskem. Pol pridejo še ene priprave v Andori, pol pa se nadaljuje svetovni pokal, tako da še bo kar nekaj treninga mes. Torej, da tekma ostane v Mariboru, bi bilo v bistvu praktično tudi za vas tekmovalce. Ja, itak. Upam, da ostane v Mariboru. Čim več dirki.